Pozdravljeni, dragi otroci, dragi starši, gospod župnik in vsi ostali, ki spremljate to video javljanje. Čudni časi so, časi preizkušnje. In potrebno je iskati nove poti, da lahko ostanemo povezani, kljub veljavnim omejitvam. Čeprav lahko nova tehnologija prinaša seboj tudi veliko slabega, če jo uporabljamo na napačen način, da bo tokrat veliko pomoč, da se vidimo in slišimo. Leto se žal ne moremo srečati v živo, ker se ne smete družiti in zbirati. Kljub temu pa sem vas, kot je že v navadi, vse obiskal, saj za nas nebeščane omejitve ne veljajo. Zastavili ste mi nekaj zelo zanimivih vprašanj, na katera bom sedaj odgovoril. Prvo vprašanje bo zastavila Klara. Zdravo mi, Klaus, jaz sem Klara in rada bi te vprašala, kdo tebi pomaga peči piškote. Rada te imam. Draga Klara, tudi jaz te imam rad in tudi vse druge otroke na tem svetu. Zahvaljujem se ti za to vprašanje. Veš, čeprav tukaj v nebesih svetniki nismo več omejeni s časom in prostorom, še vedno nismo vsemogočni, kot je Gospod Bog. Zato mi zelo prav pride pomoč Božjih odposlancev, ki jih imenujemo angeli. Angeli pa so raznovrstnih oblik in stanov. Vsem pa je skupno, da imajo nalogo ali službo dano od Boga. Angeli imajo različne službe. Eni so angeli varuhi, drugi so zadolženi za župnije, občine in države, tretji pomagajo oznanjevalcem evangelija in spet drugi ves čas slavijo in častijo Boga. In potem so tudi tukaj tisti, ki pomagajo meni, Miklavžu, pri mojem poslanstvu. Teh angelov je mnogo, tako teh, ki so tukaj v nebesih, in tudi najrazličnejših ljudi po celem svetu, ki mi pomagajo pri mojem poslanstvu in tako dobijo naziv Miklavžev angel. Celo kakšna mamica ali babica, ki dobro peče, je lahko Miklavžev angel. Na tem mestu se jim zahvaljujem in jih prosim, da se letos v teh nepredvidenih časih še posebej potrudijo. Naslednje vprašanje bo zastavil Aljaš. Pozdravljen, sveti Miklavž. Zanima me, zakaj parkljici hodijo pridnim otrokom, če so sami poredni? In kako jih sploh pripravi, da so kdaj pridni? Aljaš, zelo zanimivo in težko vprašanje. Tako kot angeli, se tudi parkeljci, ki so v bistvu pokvarjeni angeli, ki so se uprli Bogu, potikajo po celem svetu. Vedno prežijo na kakšnega nepazljivega človeka in mu podtikajo zlobne misli, nagovarjajo k slabemu, upeljujejo v skušnjavo. Ljudem želijo vedno le slabo in so zelo veseli, če jim uspe koga nagovoriti, da naredi kaj slabega. Še posebej, če je to otrok. Najboljša zaščita pred njimi je molitev. Še posebej tista sveti angel, ki na pomoč pokliče našega lastnega angela, ki je zadolžen, da nas privede v nebesa k Bogu. Zelo so alergični tudi na zdravo Marijo, še posebej, če molimo celoten rožni venec ali desetko. Ko bi jih videli, kako bežijo. Drugače se skrivajo in delujejo v ilegali, prikrito. Ob prisotnosti svetnikov ali Miklavža pa se zelo razkrije in so zaradi tega vidni tudi ljudem. Zakaj hodijo k pridnim otrokom? Zato, ker jim gre neizmerno na jetra in jih zelo, zelo jezi, če je nekdo priden in dober. In potem iščejo, kje bi lahko delali zgago. Žal, jih tudi Miklavž ne more pripraviti k temu, da so pridni. Ker jih opominjam v Jezusovem imenu, ubogajo, čeprav zelo ne radi. Zato zelo hitro iščejo načine, kako bi prekršili ukaz. Toda ne boj se jih. Če spadaš med pridne otroke, potem je Jezus s teboj in parkeljci nimajo veliko možnosti.
Na vrsti, da postavi novo vprašanje, je Zala. Zala, izvoli. Dragi Miklavž, ali veš, kdaj bomo konec te korone, da bom lahko skupaj s svojimi prijatelji, sošolci, sestričami, da se bomo lahko družili? Hvala. Draga Zala, ja, to je vprašanje, ki si ga postavljajo v tem trenutku mnogi ljudje po celem svetu. Od tistih najmlajših do najstarejših. Leto sem dobil na kupe pisem, naj prinesem že konec korone. Žal, ti ne morem dati točnega odgovora na to vprašanje. Ne morem reči, da jutri ali čez en mesec. Veš, tudi virusi so del tega sveta. Tega zapletenega in čudovitega Božjega stvarstva. Imajo svoj namen in pomen. In tu in tam se pojavijo takšni, ki so zelo nevarni zdravju in se hitro širijo, kot je tudi ta COVID. Bog je dal ljudem svobodno voljo in zaradi tega se ne vtika v naša življenja, če ga sami za to ne prosimo. Nikogar ne bo prisilil, da bi se držal ukrepov, da bi zavaroval sebe in druge. Virus pa ne bo kar sam od sebe čez noč izginil. Vsaka preizkušnja pa prinaša tudi pozitivne stvari. Tako se lahko tudi ob tej preizkušnji zavemo, kako je lepo, ko ni omejitev, ko se lahko prosto gibljemo in se veselimo. In obujamo hvaležnost za vse preživete lepe trenutke v preteklosti in te, ki še pridejo. Vsaka še tako huda preizkušnja enkrat mine, in daje prostor veliki hvaležnosti, ki jo bomo lahko obudili, ko bo spet vse po starem. Ampak naša naloga pa je, da ne bo po starem, ampak da bo po novem. Da bomo sedaj bolj znali ceniti vse lepo, ki nam je in nam bo podarjeno. Do takrat pa se imejte radi med sabo, mislite na tiste, ki jih pogrešate. Pokličite jih in jim to povejte, da jih imate radi. In pa seveda po svojih močeh poskrbite, da se virus ne bo imel možnost prenašati, tako da si še naprej umivate roke in uporabljate masko. In se izogibajte nenujnim stikom. Naslednje in zadnje vprašanje bo zastavila Ivana. Zdravo, Miklavž, tu Ivana. Komaj čakam, da prideš. Vsako leto mi prinese zelo veliko daril, ampak zanima me, zakaj mi nikoli nič ne napišeš. Adio! Draga Ivana, do mojega godu se tukaj pri meni nabere ogromno pisem. In čeprav čisto na vsa ne morem odgovoriti, jih čisto vsa z velikim veseljem preberem. Moji pomočniki se res zelo trudijo, da bi želje v pismih bile vsaj delno uresničene. Potem pa za pisanje pisem enostavno zmanjka časa. Čeprav si mi dala dobro idejo, mogoče pa kdaj namesto darila koga obdarim svojim pismom. Tudi to je lahko lepa pozornost, če preko pisma malo poklepetam s teboj in ti dam kakšno zlato pravilo, namig ali nasvet za tvoje življenje. Kaj misliš, ha? No, vidite, tudi korona je za nekaj dobra. Nisem vam sicer napisal, ampak smo se pogovorili kar po tej moderni tehniki. Toliko za tokrat. Ostanite zdravi, ostanite povezani z ljudmi, ki so vam dragi. Ne pozabite na osamljene. In ne pozabite se v molitvi obračati na Angela Varuha, Marijo in Jezusa. Sedaj skupaj zmolimo molitev Sveti Angel. Sveti Angel, Varuh moj, bodi vedno ti z menoj. Stoj mi noč in dan ob strani, vsega hudega me brani, prav prisrčno prosim te, varuj me in vodi me. Amen.
Molitev pa lahko tudi zapojete. Kako? Pa boste videli, ko se poslovim. Naj vas na vseh vaših poteh, še posebej pri vsakršnem trudu za dobro, spremlja Jezusov blagoslov. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Angelček varuj, varuj me ti nocuj, varuj me ti nocuj, angelček moj, varuj me ti nocuj, angelček moj. Bog pa jest varnik moj, stvaril me je na svet. Bog pa mi daj še to noč preživit. Bog pa mi daj še to noč preživit. Ti boš pri meni stal, ti me boš varoval, jaz pa bom sanjala tiho kraj ti. Jaz pa bom sanjala tiho kraj ti. Thank you.